Uroša iz Celja je postavil vprašanje, kaj misliš o tem, da si mu na začetku prenosa konference praktično že 100 gledalcev? Kaj misliš, da bo z gledanostjo preko dirke? Ja, jaz sem vesel, da je gledalcev velik, ne, da dirka in da naša ekipa pritegne pač ljudi, da jih zanima, kaj tukaj delamo. Ker te stvari, ki se tle dogajajo na dirki čez Amerike, niso lih enostavne in niso lih vsakdanje. Tako da mislim in upam, da bo letos odmevnost te dirke velika, da bo čim več ljudi spremljali to prek našega neta in prek ostalih medijev, kaj ti dirka je toliko težka, da mislim, da si zasluž, da vsi, ki so upleteni v to dirko in sploh kolesarji, ki nastopajo na te dirki, da dobijo eno podporo ljudi na takšen ali drugačen način. No. Najavili smo, da bo konferenca tudi v dveh jezikih, da se lahko postavlja vprašanje v dveh jezikih. Tukaj se nam je priključil še tretji jezik. Viljama zanima, bom kar prebral vprašanje, dobesedno. Jure, koliko kilometri godišnje napraviš sve skupa? Ja ću mu odgovoriti na njegovom jeziku. Otprilike tam oko 40.000 kilometra napravim godišnje na biciklu. Plus još puno treninga ovako na pješke i na skijama, trkačkim skijama, cross country skiing, tako da trenira se puno. Spet Uroš, ne vem če je isti, mogoče drug, ga zanima, kakšno podporo dobivaš iz ostalih držav, se pravi iz, ne vem, iz gledalcev, spremljevalcev, oboževalcev, iz drugih držav, ker za Slovenijo pač vemo, da je kar velika, ne? Ja, tudi, ne vem, takole recimo na knjigi gostov, na mojemu netu in tudi na raznih drug stalih spletnih stranih vidim, da ljudje spremljajo zadevo, tako da je kar dostno, če dalje več se mi zdi in tega sem zelo vesel. Čeprav največ mi pa pomenijo siguran spodbude in obiski ljudi, ki jih poznam, ne, kajti to je še zmeraj nekak za mene največ. No. Gremo kar naprej, ne? Grga sprašuje, Jure, te je kdaj kaj strah? Siguren, da me je, mislim, strah. Takole je, danes zelo še v bistvu en dan pred dirko, še manjken en dan, jutri takle sajt bo že dirka laufala. Moraš občutiti en strah, kaj ti, ali pa saj en rešpekt, kaj ti na taki dirki, kakor je RAAM, ne moraš biti čist brez brižen do dirke, kaj ti tu, kar te počneš, je tako, ne, da moraš imeti rešpekt, moraš to vzeti z enim rešpektom, saj jaz tako jemljem. Drugač pa z leti sem nekako stal toliko izkušen, da mi ni več tistega, bom rekel, straha to, kakor mi je bilo recimo ta prva leta, ne, kajti vsako, vem, da zadnjo noč nisem nikoli spal in da sem se zbujal premočen, da so me tlačile more, tega zdaj ni več toliko, no. Je pa še zmeraj zadnjo noč prisoten, tako da danes zna biti kar veselo, ne. Uroš je postavil vprašanje, s čim se prehranjuješ med dirko in pred dirko in med dirko? Zato je dežurna sestra poklicala dežurnega zdravnika, tako da ti bo mogoče pomagal odgovoriti na ta vprašanje. Evo, doktor. Ja, tako je, mi se med samo dirko trudimo, da bi se čim bolj normalno prehranjeval. Vse je odvisno od počutja, od terena, od možnosti. Tisto, kar pa ne uspemo z normalno hrano pridobiti, pa pomagamo z raznimi dopolnili, ki so več ali manj naravni izlečki snovi, ki jih ljudje uživamo vsak dan. Ja, to je bilo vprašanje glede hrane. Naslednjo je, Saš sprašuje, mogoče malo provokativno vprašanje, ampak izzivno mogoče, kakšen je okvirni proračun projekta RAAM, ekipe Jureta Robiča? Mogoče čef ekipe to poje. Vprašanje o financah je tudi nas najbolj zanimalo skozi vse pripravljeno obdobje, če tako lahko rečem. Smo zelo veseli, da so nekateri sponzori zvesto Juretu stali ob strani, tukaj jih večino vidite tudi na našem spremljanem vozilu. Ampak nekje okvirna številka bi bila vsaj po mojih izračunih zdaj zadnjih nekje 35-36 tisoč evrov, da se vse stroške pokrije, vse najeme in tako naprej in velik del od tega seveda plača slovenska vojska in potem spet
različno prispevajo sponzori, tako da kakšnega velikega dobička na konc te dirke ne bo, ampak tukaj smo zato, da dirkamo, ne zato, da služimo in jaz mislim, da je tako tudi prav, zato je šport. Hvala. Blaža zanima, kakšni so tvoji občutki in kaj je tvoje mnenje o tem, da se bo snemal film o tebi? Ja, jaz glede tega sem zelo pozitiven, kajti imam že te izkušnje, že Tomaška vse je posnel na teh dirkah na Ramu in na Tour direktu, v bistvu že dva filma o meni in moji ekipi, kaj se na te dirki dogaja. Tukaj je zdaj fanti iz Proba Extra, so pa v bistvu stvar še malo nadgradili, hočejo posneti res visoko kvaliteten film in pa če se na te stvari ne spoznam, toliko sam toliko zdaj vidim, kaj počnejo in zdaj zadnji mesec, kar smo skupi, lahko rečem, da samo kapo dol, ne, da sem prvi sem v stiku s tem načinom dela in s to, bom rekel, branžo, ne, in sem enostavno navdušen, ne, kaj ti vidim, kaj se vse da in kako te stvari potekajo, tako da jaz mislim, da bo to samo ena motivacijski prijem več pri sami dirki za mene, no, tako da sem kar vesel, no, da se to... Ja. Prečujem, jaz sem prej pozabil, ko sem ekipo predstavljal še oba fanta iz ProBoxerja, ki bo sta ta film delala, tako da za kamero ta trenutek stoji Aleš Petrič, evo, se bo zdaj tudi za trenutek pokazal, tako da evo ga, pogledajte Petriča, on je glavni snemalc, evo, še en poklon, tako da, bravo, res pravi profi in pa seveda David Citar, ki ga ta trenutek ni tukaj, verjetno nekaj mozga pri računalniku in kameri, tako da bo vse stvari v pravu. Je pa še ena stvar, ki bi jo tudi reče dodal pri ekipi. Timi, can you come here? Kot zadnji član ekipe se nam bo pridružil tudi Timi Cimrman. On je sin našega prijatelja, ki nas gosti tukaj v Kaliforniji in bo zadolžen za določne tehnične rešitve v avtodomu, tako da bo pomagal ekipi po najboljših močeh in seveda enkrat doživo to dirko. On je zaslužen za video streaming v živo, ga je v bistvu si zastavil in ga je tudi speljal zdaj že drugič. Jaz bi lahko sam še to povedal, Antim je star 13 let, ampak glede računalnikov in pa teh stvari rastura toliko, da mu tlele pol naše ekipe ne seže niti do gležno, ne, tako da. Vprašanje Bojana, da vem, če je isti, ki je bil prej iz Novigorice, če lahko malo pokomentiraš glavne konkurente? Ja, sigurno, ne. Ve se, da jaz že zdaj vem čist poimensko, kateri kolesari bojo ali pa bomo v spredju na konc, saj po mojih izkušnjah sodeč se ne bom dosti zmotil. Sigurno Gerhard Gulevic, Marko Baloh, Kristof Strasser, Danny Wies, pa moja malenkost. Jaz mislim, da med nas petimi, je to pet, ne, nekje se bo odločil zmagovalec dirke čez Ameriko v letu 2009.